prirediti. In iskrena hvala družini Stanko Kumer, ki nam vsako leto ponudi prostor pod to košarko z večno lipo, kjer se lahko bučarija res take naravne okolju odvija. Turističnemu društvu za 15 let delovanja. Žal se nisem mogla udeležiti prireditve, kjer ste obeležili vašo 15-letnico. Čestitam pa tudi vsem, ki ste prej stali tukaj gor in prejeli priznanja za vaše velike buče. Verjamem, da ste morali vložiti veliko truda in pa tudi časa, da ste pridelali tako težke buče. Prireditev je kot vedno en tak lep pozdrav jeseni. Člani društva ste pridni, torej ohranjate kulturno dediščino in pa seveda dodate kamenček v mozaik turistični ponudbi občine Ljutomer. Zato se vam tudi zahvaljujem. Staj s tem tudi prispevate k pestrosti samega Pomurja. Gostje, vsi ostali obiskovalci, lepo pozdravljeni tudi v imenu občine Ljutomer. Dovolite mi, da članom društva, turističnega društva Stara cesta, čestitam tudi v svojem imenu ob praznovanju 15-letnice, 15 let plodnega in pa zelo ustvarjalnega dela, kjer z svojim delom in s tem tudi delate zelo veliko in pomembno promocijo za ljutomersko občino in pa seveda za celotno Prlekijo, da damo sliko, da je Prlekija res dobri, veseli, srečni in delavni ljudje. Zato vam čestitam. Čestitam tudi vsem tem, ki so se tako trudili, da so zrasle tako velike buče, saj buča, ki tehta 100 kg, je ni enostavno vzgojiti. Hvala lepa in prijetno druženje še naprej. Čišnja, kiša zdaj stoji.